Dobro večer, spoštovane gledalke in spoštovani gledalci, lepo pozdravljeni v prvi februarski kroniki tedna. Pretekli teden so zasedali občinske svetnice in svetniki občine Bohinj. Osnovna šola Kranjska Gora nadaljuje s smučarskimi tečaji. Konec tedna je seveda tudi pustno obarvan. Prireditev so pripravili v Mojstrani in v Gozdu Martuljku. V četrtek so se na občini Bohinj zbrali svetniki in svetnice občinskega sveta. Na dnevnem redu so imeli 10 točk, seja pa je trajala dobrih 5 ur. Glavna točka je bila plovbni režim. Svetniki in svetnice so ga sprejeli soglasno. Ja, res je. Vesel sem, da je občinski svet sprejel odlok o plovbnem režimu v občini Bohinj. Veliko je bilo polemike, moram reči tudi nasprotovanja. Moram reči, da nekaterih celo grožen in tako naprej, ampak verjemite mi, da bojo ljudje spoznali, da s tem odlokom nedvomno pripomoremo k temu, da je, rekel bi, red na Bohinjskem jezeru boljši. To predvsem z vidika tistih dobrih turistov, ki ne pridejo Bohinj čolnarjet, ampak pridejo uživati naravo in tako naprej. Ne glede na to lahko rečem, da so tudi odloke sprejemali v drugih okoljih po Sloveniji. Cerkniško jezero, Kolpa, Ljubljanica, Blejsko jezero, Bohinjsko jezero. Nikogar ne onemogočamo. Vesel sem tudi to, da smo za klube, ki so registrirani v občini Bohinj in ki imajo mlajše kot 18 let, te pristojbine ne bojo plačevali, se pravi bojo imeli brezplačno. Vesel sem, da se je upoštevali precej oziroma skoraj vse tisto, kar so zainteresirani v Bohinju izkazali, kaj želijo. Mislim, da je občinski svet temu sledil in da smo v končni fazi, lahko rečem, dobili en dober odlok, kompromisen odlok in da bomo na osnovi tega odloka že letos uredili tudi pomole pod Skalco. Se pravi, občina Bohinj bo vložila že sedaj sredstva za to, da se bo ta plovni režim lahko izvajal. Vse ostale sredstva, ki se bojo pridobila iz tega naslova, bojo pa izključno namenjena za urejanje nadaljne infrastrukture. Tako da moram reči, da sem vesel, da je bil ta odlok soglasno sprejet. Kar nekaj časa so namenili strategiji delovanja Gorenjski muzej, oddelek muzeji v Bohinju, od leta 2016 do 2018. Ja, res je, kar se tiče muzeja v Bohinju, je treba vedeti, da je tako kot povsod ogromno različnih pogledov, interesov in mislim, da je bila pametna odločitev, da se opravi analiza vsega tega dela med Gorenjskim muzejem, med občino Bohinj, da delovna skupina, ki je pripravljala kulturni program za občino Bohinj, to analizo naredi in da se na osnovi te analize potem sprejmejo določeni ukrepi, v kakšno smer bojo šli, ne vem. Spet so različni pogledi, ampak verjamem, da se bo iz te analize, da bo iz te analize razvidno, kaj si Bohinju želimo z muzeji in pa predvsem si želim to, da bojo te muzeji v prihodnosti bolj obiskani, da bojo ljudje prepoznali to našo kulturno dediščino in da bo obisk v muzeji boljši. Seja pa se je zaključila z dobro novico. Ja, res je, ta novica je plod, ker, rekel, usklajevanje nekaj časa, moram reči, da smo imeli srečo, preko Protehne smo spoznali Robija Ravnikarja, ki se je poglobil v podjetje Filbo, konc koncev sodeloval tudi pri temu, da se je naredila analiza oziroma pregled tega podjetja in na osnovi teh ugotovitev je bilo seveda edina možna opcija stečaj, vendar pa to ne pomeni konec podjetja, to pomeni nov začetek podjetja v drugačni obliki, na drugačen način, po moji oceni na boljši način, z, rekel bi, novimi programi, ki so že v tem prvem začetku presenetljivi, prav zdaj v sodelovanju s Protehno, pripravljajo izdelavo antene, ogromne antene za ameriško, mislim, da je za ameriško vojsko in če se bo pač, če bojo uspeli Protehno na tem s to anteno, potem se obeta do 30 takih anten, poleg vsega ostalega dela, ki ga je pač gospod Ravnihar predložil, tako da moje veliko upanje je, da bomo v Filbo to s časoma
na novo zaposlili ne samo 15 do 20 zaposlenih, ampak upam, da nekoč tudi toliko, kot je bilo že zaposlenih v Filbotu, to pa je 70 ljudi. Osnovna šola Josipa Vandota Kranjska Gora tudi v tem tednu nadaljuje s smučarskimi tečaji. Ja, v preteklem tednu so že organizirali v osnovni šoli tečaj za drugi razred, v tem tednu pa nadaljujemo s tečajem v vrtcu Kekčevi junaki. Prav tako pa so se nam pridružili tudi učenci četrtega razreda. Vse nas je v tem dnevu obiskal policist, ki pač otroke nauči oziroma osveži skupaj z njimi pravila smučanja, zakaj nosimo čelado, kako se moramo obnašati na smučišču, kako ukrepamo v primeru nesreče, v glavnem vse te stvari, ki naj bi jih otroci poznali za njihovo starost. Imamo otroke, ki so začetniki in tisti, ki nadaljujejo, del jih smuča na traku, del nas smuča na smučišču, pomagajo pa nam iz smučarske šole Bernik to leto in pa vzgojiteljice iz vrtca. V ta namen bi se rada tudi zahvalila občini, ki nam pač omogoča tečaj, kar se tiče financ in pa Intersportu Bernik, ki omogoči vsem otrokom, ki nimajo smučarske opreme, da si jo lahko brezplačno izposodijo. Učenkam in učencem četrtega razreda pa se je letos pridružila tudi njihova sošolka na prav posebnih smučeh. Letos smo še posebej veseli, da smo lahko omogočili smučanje tudi naši Tamari, ki za smučanje potrebuje posebno smučko, monoski. In ta smučka in njen inštruktor je pravzaprav bil za nas kar velik zalogaj, pa vendar so nam zelo prijazno finančno priskočili na pomoč na občini Kranjska Gora, na društvu invalidov Kranjska Gora. Zato se jim zahvaljujemo, saj bo na ta način Tamara dobila edinstveno priložnost, da tudi ona okusi lepote in zanimivosti smučanja ter zimskih radosti. Kako pa so se zabavali naši malčki in kaj so počeli na smučišču? Ja, pač, da, ko smučamo, moramo imeti čelado gor, pa da moramo pač slušati, pa tako naprej. Da moramo imeti čelado gor, rokavice, pa da moramo imeti primerno, da moramo imeti primerna oblačila, pa tako naprej. Pač moramo paziti, kako vozimo, da se ne zaletimo. Policist, ki nam je povedal, kako se obnaša na smučišču. Od policista pa so izvedeli naslednje. Danes smo smučali z učiteljico, pa smo šli na Dolenčka, pa malo na Kekce, pa nas je pa pustila, da gremo tako smučati, tako ker mi hočemo, samo nam je določila razdaljo. Smučamo, pa se zabavamo, pa se učimo smučati. Smučamo, pa se učimo, pa veliko stvari, pa se tudi zabavamo. No. Smučamo. Sobota je bila seveda pustno obarvana. Z našo kamero smo obiskali pustovanje v Mojstrani, ki ga je pripravilo Društvo mladih občine Kranjska Gora. Začeli so s pustno povorko. Nadaljevali s hokejem v maskah, pustovanjem za otroke in zaključili s pustovanjem za odrasle. Društvo mladih Kranjska Gora smo pripravili pustovanje letos že spet drugo leto zapored, ker ga nekaj časa vmes ni bilo, v Mojstrani in na Dovjem. Štart pustovanja pustne povorke je bilo na Dovjem pri Katri, na to smo nadaljevali pot v Mojstrano, skozi ulice Mojstrane in Dovja, potem smo pa prišli končni cilj na drsališče, kjer bo hokej v maskah, seveda v čevlah, na ledu, z metlami, kjer se bodo otroci zabavali in ekipe. Imeli smo malo smole z prijavami vozov, lahko bi bila mala večja udeležba glede vozov, tukaj seveda kot vidite je super, da so se ljudje udeležili, mi bomo ustrajali, se zmeraj potrudimo, predvsem za otroke in za vse nasplošno, tako da upam, da se to drugo leto razvije naprej v še večjo udeležbo in vedno več ljudi tudi na vozovih.
No, pustno rajanje pa je potekalo tudi pri igrišču v gozdu Martuljku v organizaciji turističnega društva Gozd Martuljek. Za zabavo je skrbel duo Ritem. Zdaj smo, spoštovane gledalke in gledalci, v drugem delu naše oddaje, ko bomo pregledali koledar dogodkov v prihajajočem tednu. Občina Žirovnica jutri, torej na kulturni praznik, vabi na slovesnost oziroma osrednjo proslavo, ki bo tako kot vsako leto v Vrbi pri spomeniku doktorja Franceta Prešerna ob 13. uri na dan praznika, torej jutri 8. februarja. Tokrat bo poleg pozdravnega govora župana gospoda Leopolda Pogačarja slavnostni govornik predsednik Republike Slovenije gospod Borut Pahor. Kulturni program bosta popestrili slovenska pevka Nuša Derenda in Prešernova nagrajenka igralka Manca Ogorevc. Kulturni praznik bodo počastili tudi na Jesenicah. Na večer slovenskega kulturnega praznika bodo v gledališču Toneta Čufarja ob 19.30 z recitalom Slovenski pesniki o Sloveniji ter podelitvijo priznanja Zveze kulturnih društev Jesenice obeležili praznik slovenske kulture. Recital bodo izvedli dijaki gimnazije Jesenice pod mentorstvom lanskoletne prejemnice priznanja ZKD Jesenice gospe Marije Palovšnik. Prav tako jutri, torej v ponedeljek, vas Planinsko društvo Gozd Martuljek vabi na pohod na Vršič. Odhod bo ob 8. iz predpenziona Špik v Gozdu Martuljku. Odpeljali se boste z osebnimi avtomobili do Ruskega križa. Nato pa pot peš nadaljevali do Vršiča. Povratek po isti poti z možnostjo postanka v eni izmed odprtih koč. Obvezna oprema so seveda pohodni čevlji, pohodne palice, male dereze, obleka primerna vremenu, osebni dokument, izkaznica Planinske zveze Slovenije, hrana in pijača iz nahrbtnika in pa seveda polno dobre volje. Turistično društvo Kranjska Gora v torek pripravlja tradicionalni pustni veleslalom za maske. Ob 19. na vlečnici Velika Mojca. Nagrade bodo seveda bogate in privlačne, za zabavo pa bodo skrbeli Zgornje Savci. Planinsko društvo Jesenice išče zanesljive, odgovorne, prijazne in dinamične osebe, ki so pripravljene na delo v planinskem okolju. Na razpise lahko prijavijo pravne in fizične osebe, ki izpolnjujejo pogojem iz razpisa, objavljenega na strani Planinskega društva Jesenice in na strani Planinske zveze Slovenije Ljubljana. Vaša ponudbo s priloženim življenjepisom in dokazili o izpolnjevanju pogojev pošljite najkasneje do 20. februarja na naslov Planinsko društvo Jesenice, Cesta železarjev 1, 4270 Jesenice ali po e-pošti na naslov plan.drustvo@sijol.net. Slovenski planinski muzej vas v petek ob 18. vabi na odprtje fotografske razstave Marka Prezlja Duh svetlobe ter na predpremiero dokumentarnega filma Na poti z Markom Prezljem režiserja Boža Grlja in scenaristke Nuše Ekar. Razstava bo na ogled do 1. maja. Tako, spoštovane gledalke in spoštovani gledalci, pa smo prišli do konca naše prve februarske oddaje Kronika tedna na ATM TV Kranjska Gora.
Lep in miren ter zadovoljen teden vam želimo in nasvidenje prihodnjič.